Tokrat smo obiskali mestno četrt Ivan Cankar in preverili, kaj je bilo na njihovem območju urejeno v zadnjih dveh letih. Govorili smo s predsednikom sveta. Dejansko urejene so bile del Prešernove ulice. V zgornjih košakih je bilo narejen en tak plazovit del, ki so ga morali posanirati pa utrditi. Del Aškerčeve ulice med Prešernovo in mestnim parkom, se pravi del pred osnovno šolo Brato Polančičev, in mislim, da še ostala nekje okolica tržnice, ta parkirišča in te poti, ki pač zraven vodijo. Ne. In katere so tiste ceste, ki so nujno potrebne sanacije? Ostalo se bo pa moralo narediti v pretežni meri dve zadeve. Prva pod vinogradi, ki se mora dokončati, to je že v času v mandatu pred Arsenovičem bilo rečeno, da se bo dokončalo, in del Tomšičega drevoreda od tega dela, ki so ga sanirali od Praprotnikove ulice do Kersnikove ulice ali v slabšem primeru nekje do vrca. Ravno na tem mestu bi, kot poudari, morali narediti tudi odtočne cevi za kanalizacijo. Zanimalo nas je, kako sicer ocenjuje stanje cest v njihovi mestni četrti. Oceno bih sorazmerno, da so precej slabo vzdrževane, ker je to le prva A cona. Morali bojo pobrigati se prvi in osnovni stvari za to, da bi ta ožji del mesta bil resnično asfaltiran v nulo. Ne? V času epidemije se je delalo bistveno manj, kot so pričakovali. V tem drugi polovici leta, ki pa je zdaj pred nami, pa smatram, da bojo te zdaj, kaj so dali nekako v plan, da se bojo počasi zaključile vsaj v 50% možni obliki, katerim iskreno pa bi tudi bili, jaz mislim, in meščani in mi zadovoljni. Omenjena mestna četrt je sicer tik ob centru Maribora. Naša mestna četrt je po investicijah četrta spodaj. Ne? Tako da to je prvi znak, da smo pravzaprav slabo zastopani. Je pa nekaj res, da na levem bregu reke Drave se predvsej vlaga v ožjem mestnem jedru, ne? Kar pa je, veste, tudi tak, bom jaz temu rekel, za razumeti, ker to zdaj se v zadnjih, mogoče 40-50 letih. Ob koncu Kovačev pove, da si občani želijo, da se infrastruktura spravi na nivo, da bodo ceste trpežnejše na dolgi rok.